Evo, dobar dan, 22. marec. Čišćenje starega sadovnjaka. Ovo jaško vaje. Na Dolinske. Mladen, kaj delaš? Rodovnih potičkrev se jubu. Čistimo, da bo zastirka, potem bo tukaj grmovance še posadil, jagodičev je, ker je še prostor. V bistvu delamo na temu že zdaj, da ta robidil je v bistvu, ker ga je preveč ne bi se odstranil. Super. Lep dan želim.